Tako da bom kar začel s prvim. Spoštovani gospod Aleš, prosila bi vas, da odgovorite v priložnosti, ko bo na vrsti moje vprašanje, ki se glasi. Kako si z AIQ metodo oziroma če si je mogoče s to metodo omiliti simptome oziroma se pozdraviti oziroma urejevati psoriazo? V 30 letih, ker sem psoriatik, sem si blažila simptome predvsem z alternativnim načinom, saj mi telo nikakor ne sprejema agresivnih metod uradne medicine, kar je zelo hudo. Imam prizadete kože več kot 60%. Prišla sem do spoznanja, da je vzrok za nastanek in rešitev v meni. Zadnjih 30 mesecev delam na prepoznavi svojih miselnih vzorcev in delam vaje, do katerih sem prišla na podlagi literature iz knjižnic na temo, kako si pomagati sam. Vendar se mi nekako dozdeva, da mi še nekaj manjka. Pred kratkim sem se želela udeležiti vaše delavnice AIQ, vendar sem si premislila, ker se mi je zdelo, da še premalo vem o tej metodi. Zdaj poslušam vaše odgovore na vprašanja in me zanima vaš odgovor na moje vprašanje. Zanima me tudi, ali bi bilo bolj smiselno se udeležiti delavnice oziroma programa ali osebne obravnave pri vas osebno. Če začnem na koncu, AIQ kot pristop za urejanje težav se je najbolj pametno učiti na programu, zaradi tega, ker program omogoča postopno, počasno in s tem dovolj poglobljeno ali pa vedno bolj poglobljeno spoznavanje metode, zaradi tega, ker so vzroki za takšno stanje, kot je vaše, zelo globoki, dolgotrajni in v bistvu segajo verjetno več generacij nazaj v vaše prednike, ki niso enostavno našli rešitve za bes, za protest ali pa niso mogli uporabljati besa in protesta za učinkovito ureditev tistega, kar jih je motilo, oviralo, ogrožalo ali omejevalo. In seveda potem, ko se to stopnjuje naprej, greste v stanje gneva, gnusa in prezira, kar pomeni, da poskušate narediti distanco, karanteno ali pa tampon cono, da se odmaknete od tistega, kar vas toliko moti, ovira, ogroža ali omejuje, da se vam gnusi, da to prezirate, in če tega ne naredite, se pa to energijo ne morete spremeniti dejansko v energijo potrebno za spremembo odnosov in da pustite določen odnos za sabo, da se umaknete ven iz njega, ali pa da uničite določeno vrsto odnosa, tako da ga nadomestite z novim vedenjem v tem istem odnosu. Potem so tukaj seveda dolgotrajne in težke travme, ki so v telesu zapisane že dolgo časa in individualna obravnava, se pravi, da pridete do mene na pogovor ali pa kjer določva bolj točno, kaj vse je možno, kakšni so vsi možni razlogi za vaše trenutno stanje, da z vami delam na mizi ali pa običajno zaradi prezasedenosti usmerim ljudi na svoje učence primerne stopnje, primernega znanja. V tej uri pa pol, pa tudi v večjih srečanjih je težko oziroma lahko se določijo določeni deli vaših, določeno področje vaših težav, se da dovolj jasna razlaga, da vam postane jasno, zakaj imate na telesni ravni takšne težave, da jih greste lahko potem urejati. Sam problem je, da je vedno težava v razliki med tem, kaj vaša zavest želi in zmore in s tem, kaj imate v podzavestnem delu možganov, kakšne vzorce, kakšne obrambne mehanizme, kakšne sisteme, ki vam otežujejo vedenje, ki bi vas potegnilo ven iz kroničnega stanja. In spreminjanje podzavesti je pa zahteva počasno, postopno, dosledno, sistematično, progresivno delo in tega z individualno obravnavo ni mogoče primerno zagotoviti, ker enostavno ni dovolj časa, ni dovolj terminov za kaj takega. Zato so
bili razviti AEQ spletni programi, kjer pa lahko vsak dan, 1 uro zvečer posvetite temu, da se učite AEQ pristop, spoznavate določene zakonitosti, fizikalne zakonitosti, zakonitosti časa in seveda spoznavate, kaj je čustvena zrelost in kaj je čustvena učinkovitost, ter na ta način na programu dvigujete svojo celostno čustveno zrelost in celostno čustveno učinkovitost. Zdaj, celostno pomeni, da dvigujete kvaliteto ali pa raven učinkovitosti in zrelosti v celi somi, se pravi v telesu, podzavesti in zavesti. Ker zelo veliko ljudi ima lahko zelo visoko zavestno čustveno zrelost, potem, kar pišete, kako dolgo se že s tem ubadate in kaj vse počnete, bi lahko celo rekel, da v vašem primeru je verjetno čustvena zrelost, zavestna čustvena zrelost bistveno višja od telesne in podzavestne. Samo težava nastane, da če je samo v zavesti visoka čustvena zrelost in da intelektualno ali razumsko razumete, kaj vse in kako, to še ne pomeni, da ste karkoli spremenili v telesu. Težave, se pravi, psoriaza je pa telesen problem, to ni, se pravi, nimate teh vnetij, pa izpuščajev, pa spremenjene strukture kože v vaših mislih, ampak jo imate na vašem telesu, kar pomeni, da je potrebno spreminjati telo. Spreminjati telo je pa počasen proces in zaradi tega so tudi programi sestavljeni tako, da traja 6 dni na teden, vsak dan 1 uro, pogosto je neugodno, neprijetno, zahtevno, tudi nadležno, imate močen odpor do tega, ampak kljub vsemu pridete in s tem v bistvu postopoma dvigujete čustveno zrelost, zavestno čustveno zrelost pri ravnanju in delovanju s telesom. In na tak način spreminjate zavest, spreminjate telo, spreminjate svojo okolico, ker se drugače odzivate na okolico in drugače vplivate na njo. In s tem, ko v bistvu spreminjate zavest, telo in okolico, podzavest nima več druge možnosti, kot da se počasi spremeni v novo obliko strukture, razvijete nove nevronske povezave, stare počasi razpadajo, ter naredite update ali pa upgrade podzavesti in tudi avtonomnega živčnega sistema, kar pa potem spremeni vašo celostno čustveno zrelost in učinkovitost in vam omogoča, da ni več potrebno viške energije oziroma gnev, gnus, prezir izražati skozi spremembe kože, ampak da to energijo dejansko lahko uporabite za to, da določena vedenja, določene odnose, ki vas spravljajo v kronično nemoč, lahko že desetletja, pustite za sabo, jih dejansko ugasnete, lahko rečemo tudi ubijete in jih zakopljate oziroma jih pustite mrtve v narekovajih v sedanjosti, ki potem, kar pomeni, da ne grejo več z vami naprej v prihodnost in na tak način se v bistvu distancirate in oddaljujete od stvari, ki se vam gnusijo in jih prezirate in na ta način v bistvu ustvarjate vedno večjo moč. In zaradi tega, ker ste močnejši in bolj učinkoviti, je nemoč manjša in ker je manjša nemoč, je manj sovraštva, ker je manj sovraštva, je manj gneva, prezira in gnusa in potem se energija, vaša potencialna energija več ne spreminja v toplotno energijo skozi kožo, kar povzroči zlorabo kože in s tem povzroči spremembo strukture kože, ki dobi potem lahko ime psoriaza, ampak to energijo začnete uporabljati za to, da v bistvu ste bolj učinkoviti v urejevanju odnosov, ste bolj učinkoviti v zaznavanju, kakšni ste, kako se odzivate in kako vplivate na druge ali pa kako ne znate vplivati na druge na način, da bi problem uredili, ampak problem ne uredite ali ga pa celo poslabšate ali pa ga preložite, ga ne vidite, se sprenevedate, se odmikate ali pa ustvarjate senzorno-motorno iluzijo, kjer si predstavljate, da pač življenje
pa odnosi niso takšni, kot so v resnici, čeprav vam vaše telo skozi psoriazo kaže, da očitno nekaj že zelo dolg časa, 30 let, zelo narobe in da ne morete najti, kaj to je. Kar pomeni, da govorimo o močni senzorni odtujenosti in motorni odtujenosti oziroma nemoči ugotoviti, kaj v vašem okolju na vas tako toksično in negativno vpliva, da imate tak problem in kaj spremeniti v svojem vedenju, da bi tak problem uredili. In na programih se to v 30 dneh veliko bolj naučite, kot pa z individualno obravnavo. Čeprav seveda je odvisno od resnosti situacije tudi individualna obravnava potrebna, ampak če recimo delam individualno, ali pa tudi moji učenci, če delajo individualno z stranko, ki je na programu 30 dni opazovala, poslušala, razmišljala skozi vaje, ki so bile vodene bistveno bolj natančno in odločno in globoko, kot lahko delate vajo sami doma po spominu ali pa po knjigi. Seveda pridete na individualno obravnavo bistveno bolj pripravljeni, bistveno bolj več veste o tem, kaj ni v redu, kaj je v redu, kje ste v redu, kje niste, in je potem tudi seveda in tako meni kot mojim učencem lažje in bolj učinkovito pomagati, ker je za vse dobro, tako za vas kot za nas, ker bolj ko smo učinkoviti, bolj lahko delujemo pri zmanjševanju kroničnih problemov, ker kroničen problem je sam po sebi vedno posledica neučinkovitosti na določenem področju življenja. In seveda, če je vzrok za nek problem neučinkovitost, ne moreš reševati drugače kot z višjo učinkovitostjo. In programi so bili razviti ravno zaradi tega, da bi izboljšali učinkovitost učenja AIQ metode in tudi potem izboljšali učinkovitost individualnega dela, individualnega učenja AIQ metode. Zato tudi raziskave, ki smo jih naredili, pa jih še delamo v prihodnje, tudi jasno pokazujejo, da je kombinacija na programih pa individualno najbolj učinkovita pri odpravi kroničnih težav, tako tudi psoriaze, ki pa je v bistvu, tako kot sem že vmes v odgovoru povedal, težava zlorabe funkcije kože, in zaradi zlorabe funkcije kože pride do spremembe strukture kože, ki jo potem v bistvu diagnosticirajo na tak način. In bolj, ko boste lahko svojo notranjo energijo z višjo celostno čustveno zrelostjo in učinkovitostjo uporabili za to, da se boste primerno zavedali in tudi odzivali na okoliščine, na odnose, na dogajanje, manjša bo potreba po zlorabi funkcije kože in manj, ko boste funkcijo kože zlorabljali, bolj bo struktura kože se vračala v normalno. Koliko je pa možno to vrniti v normalno kožo, je pa odvisno čisto od stanja, v katerem ste, in vaše sposobnosti, da se v bistvu postavite, da spremenite svoje vedenje in odnos do sebe ter seveda tudi do drugih, kar je pa pri različnih ljudeh zelo različno. In tako da bolj točen odgovor bi bilo pa možno dati ali na programu ali pa na individualni obravnavi, ko bi se bolj jasno videlo in vedelo, kakšna je vaša specifična situacija.